Že dolga stoletja drobcene vile obdarijo vse majhne otroke, ki verjamajo v obstoj daljnega čudovitega kraljestva, v katerem se ves dan skrbne roke trudijo izdelati čarobni prah, s pomočjo katerega bodo prišle tudi k tebi in te nagradile, ker si nikoli ne pozabiš umiti zob. Magične zobne vile. Vsak dan na programu Minimaxa.